Hvala lepa. Lepo pozdravljeni najprej, da ste si vzeli čas. Sicer je tak bolj žalosten, tmuren popoldne, ampak vseeno. Jaz upam, da boste imeli zdaj pač malo bolj, malo popestrilno tole popoldne oziroma večer. Zdaj, ko me je kolega Tomaž iz Narodnega muzeja povabil, da bi pripravil to kratko predavanje na temo cerkva v nekdanjem trgu Gutenvert kot nek spremljevalni dogodek k razstavi, se mi je naloga zdela na začetku dokaj lahka, še posebej zato, ker je bilo že nekaj raziskav narejenih, kar precej literature je. Glavnina interpretacij pa se mi je zdelo, da sam še čaka, da jih pač nekdo povzame. No, žal se je izkazalo, da je problematika sakralne dediščine Gutenverta bistveno bolj kompleksna, da obstaja več različnih razlag že o tem, koliko cerkva je Gutenvert sploh premogel. Tako da, koliko je vsaka stvar, se vedno na začetku zdi mogoče malo takšna, kasneje se pa malo zaplete. Osnovna težava odprtih vprašanj bazira na dejstvu, da je arhivskega gradiva oziroma potem naknadnih raziskav malo oziroma jih za razrešitev nekaterih ključnih vprašanj sploh ni. Zato bodo danes nekateri moji zaključki bolj kot ne domneve. Čeprav marsikateri podobni primeri, recimo naselbin, recimo se pravi urbanističnih zasnov, iz približno istega časa vendarle omogočajo nekatere pač opredelitve, ki že bi lahko rekel presegajo karakter domnev in tako omogočajo verjetno oblikovanje pač nekega strokovnega temelja za morebitne nadaljne raziskave. Zdaj tole je območje, pač tisti, ki še niste bili na razstavi, tole je območje tega nekdanje naselbine oziroma trga. Tukaj je še obstoječa cerkev svetega Nikolaja, tukaj je pa ostalina oziroma prezentirane ostaline še ene cerkvice, romanske cerkvice, o kateri bo potem še kasneje še nekaj govora. Zdaj za začetek našega sprehoda v srednji vek Gutenverta moram najprej, oziroma bi bilo dobro poudariti nekaj dejstev, ki izhajajo seveda iz ohranjenih listin. Po drugi strani so pa nekatera dejstva tudi že, bi rekel, posledica določenih razlag, ki so jih prispevali nekateri zgodovinarji, recimo omeniti moram Iva Pirkoviča, ta je že tam v 60-ih letih že zapisal marsikaj, potem Ferdo Gestrin, potem arheolog Vinko Šribar je prvi začel z arheološkimi raziskavami te izginule naselbine, potem Janez Hefler, tudi njega je treba omeniti, ki je osvetlil to območje v luči izgradnje župnijske organizacije in pač tudi nekatere zgodovinske okoliščine upošteval, ki so bile pač pomembne za oblikovanje te cerkvene mreže v tem delu Slovenije. Pa še nekaj piscev, recimo Marjan Zadnikar, torej on se je ukvarjal seveda z romansko arhitekturo in on se je seveda posvetil predvsem temeljem te izkopane romanske cerkvice, se pravi te tamale, tle reprezentirane. In on je sicer opredelil kot ostaline cerkve svete Katarine, čeprav je na primer istočasno Janez Hefler v nekaterih zapisih označil to kot nemogoče. Na zadnje, ker to je več publikacij, pa se je le odločil oziroma je zapisal, da gre za to cerkev in da je bil celo sedež vikariatne župnije pred njej. Na drugi strani, ali pa malo kasneje, pa spet zapisal, da ne. Tako da, skratka, tukaj je nekaj različnih interpretacij, tudi enih istih avtorjev. In že z tega je zdaj razvidno, da moramo pač nekako začeti z neizpodbitnimi dejstvi, se pravi najbolj, da pač nekatere res ključne momente pogledamo. Zdaj tukaj je nekaj teh podatkov, ki so nesporni, torej prva omemba naselja, se pravi malo pred sredino 13. stoletja, potem sredi 13. stoletja kot trg, se pravi, to je visok status za tisti čas, višje je samo še mesto. Potem se 67. Sumina sodnik, potem 1301 recimo Mitnica,
tudi celo mesto, kot mesto se omenja, potem 1320 župnik, župnija sama 1414, prvič konkretno se pa omenja 1437 cerkev svetega Nikolaja, to je ta, ki še stoji. V istem letu še kot kapela, potem pa 1473 ključna stvar, ki se je zgodila v tem območju oziroma tem trgu, naval Turkov in uničili so, pravzaprav osvojili naselje in ga uničili, peljali sicer ne 3000 ljudi, kot je recimo frajzerški škof omenil, nekaj toliko ljudi tam seveda ni živel, še v Ljubljani mislim, da ni bilo v tem času toliko ljudi, ampak malo so pretiravali, ampak kljub temu, vemo, da se takrat naselje, takrat naprej se ni več upomoglo. No, 1492 se še omenja še enkrat cerkev in tega leta naj bi tudi prenesli sedež te župnije, vikariatne župnije v Škocjan, se pravi bližnji Škocjan, to je na drugo stran avtoceste proti severu. Potem pomembno je, da se 1581 omenjata obe cerkvi, se pravi svetega Nikolaja in svete Katarine. Valvazor tudi omenja obe cerkvi, potem obe sta zarisani na jožefinskem katastru oziroma jožefinski vojaški karti in pa potem 1807 cerkev zaprta, torej sveta Katarina zaprta, 1809 porušena, no in kasneje 1825 na franciscejskem katastru stoji samo še cerkev svetega Nikolaja in tudi edina, ki je tam zarisana, tudi nobenih objektov več in tako naprej. No, ampak vseglih ob tem je treba omeniti vendarle še stiškega kronista Pavla Pucla, ki je leta 1720 v svoji kroniki stiškega samostana, ideografija, navedel, da se leta 1290, torej konec 13. stoletja, omenjate obe cerkvi, torej cerkev svetega Nikolaja in svete Katarine. Tega podatka sicer resnejše študije, se pravi ne Hefler, ne Zadnikar mogoče celo omenil, ampak te novejše, tudi zgodovinari, recimo tudi Kosi, oziroma Dušan Kos, ne omenjajo, torej ne upoštevajo. Čeprav bi lahko ta podatek bil resničen, ker obe razkrivata romansko poreklo, ampak to bomo potem kasneje videli. Se pravi, do tukaj nekako še vse lepo pa prav. V verih imamo navedeni dve cerkvi, ohranjeni sta tudi teoretično obe, le da je ta južna v razvalinah, se pravi, arheologi so jo že v odkritju šteli kot cerkev svete Katarine, vendar situacijo, kot rečeno, zaplete jožefinski, oziroma jožefinski vojaški zemljevid, ki postavlja cerkev svete Katarine severno od cerkve svetega Nikolaja, kjer pa danes ni nobenih ostalin, niti ni vidno na terenu, tako da je veliko piscev menilo, da gre tukaj za napako. Za to cerkev vemo, da so jo, kot sem že omenil, 1809 so jo podrli, zato seveda ni nenavadno, da recimo na franciscejskem katastru, kot rečeno, ta cerkev ni več urisana. Tukaj je zdaj en ortofoto. Zdaj postavlja se vprašanje, se pravi, tukaj imamo, se pravi, svetega Nikolaja, ki še stoji, potem so te razvalince in pa na približno tem mestu naj bi, torej jožefinski katastar oziroma ta zemljevid kaže, da bi morala biti cerkev svete Katarine. Zdaj, torej, kot rečeno, postavlja se vprašanje, ali je ta lokacija na tem jožefinskem zemljevidu točna, ali gre za napako. Zdaj, samo stanje na terenu pa seveda kaže, pravzaprav, da bi lahko bile v tem času dve cerkvi in da bi lahko te ostaline pripadale vendarle cerkvi svete Katarine, se pravi na južni strani, in da je dejansko zemljevid napačen. Ampak po drugi strani, pa seveda ta Zadnikarjeva teza, da pa mogoče, ki jo omenja pač Zadnikarja,
da bi bile lahko pa tle. Vendarle tudi 3 cerkve, a ne, pa tudi ni nemogoče. Namreč zadnji, kar omenja, da bi ta cerkev južna, se pravi te ostalince, bile posvečene svetemu Mihaelu. Ampak zdaj Uganko pa znova zaplete še eno ugotovitev Vinka Šribarja, da je ta južna cerkev propadla že v srednjem veku, se pravi še pred turškim uničenjem. Ne. Namreč na njenih temeljih naj bi delovala neka kovaška delavnica, ki pa je potem dokončno izginila s turškim uničenjem leta 1473. No, zdaj, če to drži, se pravi ta ugotovitev od Vinka Šribarja, potem seveda te ostaline, te južne cerkve ne morejo pripadati cerkvi svete Katarine. Ampak, ne smemo pa spet pozabiti tisti podatek, ki smo ga prej omenili, 1581, ne. Se pravi, ta podatek je prinesel Pavel Bizanci, ko je popisal pač vse cerkve po Dolenjskem. On je pa vse jih naštel, ne, in svetega Nikolaja in sveto Katarino. Se pravi, 1581 sta še vedno stale obe cerkvi, čeprav ne bi ena propadla leta, torej že zdavni prej. Enako seveda tudi potem, kot sem že omenil, Valvazor, tako da bi mogoče teza v 3 cerkvah celo zdržala, seveda pod pogojem, da cerkve svete Katarine pač vidne na vojaškem zemljevidu in podrte leta 1809, nismo še odkrili, torej njene lokacije še nismo odkrili, in pa da seveda istočasno iz srednjeveški veri pač ne omenjajo, se pravi, če prezajemo tisto Pucljevo omembo iz 1990. Zdaj, to je sicer možna razlaga, samo vprašanje je, če drži, ne. Na odgovor bomo poskušali vseh malo kasneje poiskati. Še prej bi pa kazalo pač si nekoliko gledati to urbanistično situacijo in pa pač tista dejstva, ki so pa nesporna, se pravi, da imamo opravka samo z 2 cerkvama. Se pravi, naredimo neke primerjave. No, kakorkoli, zdaj tisti, ki pač niste še šli pogledati razstavo, pa bolj malo veste o tem trgu, je treba pač vsaj toliko omeniti, da je naselje oziroma trg Gutenvert nastal v času, ko se je meja na spodnji Krki med Kranjsko oziroma Slovensko marko in Ogrskim kraljestvom počasi začela oblikovati oziroma pomikati proti jugu na pobočje Gorjancev. V primeru recimo Bele krajine se je ta meja pomaknila tam okrog 1200 celo do reke Kolpe. No, na mejno področje še danes spominjajo pač nekatere imena vasi, recimo Hrvaški Brod, ki je v neposredni bližini Gutenverta. Se pravi, če bi šli tlele malo naprej, takole po Krki, takole nekje bi moral biti že ta Hrvaški Brod. Zdaj, ozemlja, ki so jih postopno osvajale pomembnejše kranjske familije, rodbine, so bile tudi lastniško močno razdrobljene, se pravi, vse ta ozemlja so pripadala različnemu plemstvu, kar se zrcali potem tudi kasneje v razvoju župnijske organizacije ob spodnji Krki pa vznožju Gorjancev. No, ampak za naš primer je izrednega pomena pogodba med oglejskim patriarhom Zikhartom pa frajsniškim škofom Elnhardom iz leta 1074, s katero se je škof zavezal, da bo pri kmetijah na Vinjem vrhu, to je pa mogoče 6-7 km od te lokacije, severo-zahodno, da bo postavil oziroma da jih bo odstopil tiste kmetije in pa se zidal cerkev tam, kjer bo pač patriarh to zahteval. Omenil je pa da bo zgradil še tudi te cerkve tam, kjer niso ozemlja od škofa frajziškega, ampak kjer bo pač se pokazala potreba. Ne. Zdaj, frajziški škof je poleg kmetij seveda posedoval tudi nek dvor, nek gradič, kakorkoli, najverjetneje ali pa zelo verjetno prav v Gutenvertu, čeprav po eni strani je bilo tako upravno ali pa še bolj tako trbeno središče, seveda grad Klevevš, Klingenfels po nemško. Tudi, to je pa pri Šmarjeških Toplicah. Ampak tudi nedaleč, to je 15 km tukaj. No, to pomeni, da te začetki naselja nekako segajo
lahko rekli v drugo polovico 11. stoletja, na vsakem primeru pa nastanek teh cerkva lahko pričakujemo šele po letu 1074, ki pa, se pravi, ta mreža teh cerkva je seveda nastajala postopoma, tako kot se je postopoma premikala tudi sama meja. Zdaj pa še ena stvar je zelo zanimiva, ne. Kot je dokazal že Vinko Šribar, z arheološkimi raziskavami je sprva tok reke Krke tekel južno od naselja. Se pravi, zdaj prej smo videli, ne, je reka Krka severno, ne, medtem ko arheološke raziskave kaže, pa tudi teren je taka, ne, da je verjetno prvotno Krka tekla takole južno. Se pravi, da je bil Gutenberg seveda na severni strani Krke, torej na levem bregu Krke, a ne, kar seveda je bolj logično, ne, ker je to območje pripadalo seveda tudi župniji Bela Cerkev, ki je ravno tako na severni strani. Škof je verjetno postavil prvo cerkev na Vinjem vrhu, verjetno gre to za cerkev Janeza Krstnika, ki je bila verjetno tudi krstna cerkev. Prva zidana cerkev na tem območju je bila pa, že kaj ime pove, a ne, cerkev Svetega Andreja v Beli cerkvi, a ne, to se nanaša zagotovo na prvo zidano cerkev na tem območju. Sicer ustanovitelj same župnije, se pravi kot organizacije, je bil jasno oglejski patriarh, ki je posedoval tudi vse pravice, tako da tukaj ni dvoma, ne, tudi iz kasnejših dokumentov se vidi, da je to pač ustanova oglejskih patriarhov, ampak plačal je gradnjo, pa tako naprej, pa frančiški škof. Zdaj, te frančiški škofje so naselje in pa trg razvijali zaradi pač strateških in pa gospodarskih razlogov, saj že v 13. stoletju, no, so bili tudi, kot smo že rekli, mitnica, sedež šolstva, verjetno tudi manjša utrdba ali pa kakšen dvor v obliki stolpa. Med 1261 pa 1374, se pravi v razponu dobrih 100 let, je bil tukaj tudi sedež torej neke nižje plemiške rodbince, ki se je imenovala po Gutenbergu, ampak po 1374 se več ne omenjajo, kar je tudi logično, da nekaj takrat je bilo že uničeno od Turkov. Zdaj, če verjamem v Puclu, pa še ohranjeni arhitekturi teh dveh cerkva, na južni pa severni strani nekdanje naselbine, se pravi, imamo najkasneje v 13. stoletju praviti pač z dokaj zanimivo urbanistično zasnovo, in sicer vidite na severu pa jugu pač dve cerkvi, a ne, potem cesta, a ne, ki je bila tudi še na franciskejskem katastru. Sicer nekateri domnevajo, da je bila tukaj še ena cesta, ampak to bojo po mojem odkrile šele podrobnejše arheološke raziskave. Tako da je to ena taka dost tipična tipičen naselbinski pojav na takem dokaj izrazitem okljuku reke Krke. Zdaj po tej, rekel grobo, zarisani zasnovi je zelo podobna z bližnjo Kostanjevico, ki je bil prav tako trg, pa kasneje tudi mesto. Kostanjevico so za svoje potrebe ustanovili Španjhajci, tam še pred letom 1200. Tako da na severni strani je bila lastniška cerkev, sprva lastniška, no, Svetega Jakoba, kasneje potem bila to župnijska. Na južni pa ravno tako Svet Nikolaj, ki se sicer prvič omenja 1581, ampak je njeno poreklo je sigurno še srednjeveško. Zdaj, Kostanjevica je sicer po obsegu pa po pomenu sicer nekoliko večja, pomembnejša, ampak skljub temu se pa postavlja vprašanje, če ni bil Gutenberg celo starejši in bi lahko bil v teh osnovnih potezah celo zgled za Kostanjevico, ampak to bi bilo treba še raziskati. No, zanimiva je tudi primerjava z mestom Brežice. Ta je pa sicer po statusu še pomembnejša tvorba naselbinska, tam na jugu vidite grad. Tukaj ne. Potem imamo župnijsko cerkev, tole je župnijska cerkev Svetega Lovrenca in pa še celo samostan frančiškanski, ki je sicer mlajši.
Zdaj, Brežice se nahajajo sicer na Štajerskem, ampak ne daleč od izvira reke Krke in tudi sicer ni to neka velika razdalja, mislim, da je ne vem, če 20 približno 20 km. So pa to območje obvladovali frajziški škofje, ki so v Vidmu ob Savi oblikovali tudi pač obsežno pražupnijsko središče in pa tudi posamezne vikariatne župnije, recimo v Sevnici, tam je bil tudi Sveti Nikolaj, ob Savi, Pišecah, to je bil Svet Mihael, pa v Brežicah, kot rečeno, Sveti Lovrenc. No, potem je pa še en zanimiv trg, ta je pa malo manj znan, ki je nekoč celo spadal pod isto župnijo, torej Belo cerkev, to je pa trg Kronovo. No, ta trg je pripadal višnjegorskim gospodom, kasneje andeškim, vendar je verjetno propadal že v srednjem veku. Verjetno še prej kot Gutenvert, ali pa mogoče celo zaradi Gutenverta, nekaj dve taki naselbini tako blizu ena druge najbrž nista mogli preživeti v takem dosti nemirnem kraju, kot je bilo to območje. No, zdaj lokacija seveda dolg časa ni bila znana, ampak po zaslugi Staneta Grande, zgodovinarja iz Novega mesta, je vendarle ta verjetnost, da je bil na temle otoku, na Krki, imenovanem Tržič, skoraj z gotovostjo, določen. Zdaj, ta toponim, ki seveda zrcali nekdanjo funkcijo, bi se lahko ohranil iz srednjega veka, vendar pa zaenkrat kakšnih stavb na tem otoku še niso bile odkrite. Tudi litarski posnetek, sicer ga nimam tlele, ampak vam povem, da pač ni nič na njem. Je pa ta primer seveda zanimiv zaradi bližnje cerkve Svetega Nikolaja, sicer ta ni na otoku, je pač na kopnem, tako rečem, tukaj ki pa je sicer zdaj razgleda kot neka taka tortica iz 1739, ampak v resnici ima ladja še romansko, tako da je zagotovo romanskega porekla. Ali pa skoraj gotovo, ker apside še nismo detektirali. No, zdaj zaradi patrocinija Svetega Nikolaja pa zanimivih še nekaj krajev, zlasti ob Krki, ki pa sicer nimajo več to zasnovo Gutenberga, kaj je veliko skupnega. Mogoče samo zaradi pač same lokacije, to je na okljuku reke Krke, kot je to recimo primer Novega mesta, kjer je pa seveda ena razlika, tukaj je cerkev zavzela eminentno mesto na vrhu hriba in lokacija pa seveda ob reki pa seveda ni naključje. Zdaj, Sveti Nikolaj je bil zaradi čudežne rešitve mornarjev v viharju zavetnik proti nevarnosti vode, se pravi čolnarjev, mornarjev, brodarjev, ribičev. Zato so pač njemu posvečene cerkve postavljali predvsem ob vodah, čeprav to ni 100%, ampak je pa kar velika verjetnost, da je cerkev Svetega Nikolaja ob neki vodi. Taki so recimo primeri v Žužemberku, potem Litiji, Sevnici, nenazadnje pa tudi v Ljubljani. Za večino teh, ki sem jih omenil, je treba začetke pač iskati v poznem srednjem veku, recimo nekje, ali pa v visokem srednjem veku, recimo nekje konec 12. ali pa recimo 13. stoletju, ko se je recimo kult Svetega Nikolaja razširil tudi v slovenske dežele. Drugač bližnje dežele, seveda so predvsem Italija, so kult Svetega Nikolaja častile že prej, predvsem veste, da je v Bariju bil, ko so prinesli, mislim, da v 11. stoletju ostaline, pač relikvije, se je tam to čaščenje zelo hitro razširilo. Enako velja seveda tudi za Sveto Katarino Aleksandrijsko, kjer se je čaščenje recimo v Evropi razširilo po prenosu njenih relikvij v Rouen, v Normandiji, v drugi polovici 11. stoletja. Zato je treba tudi začetke cerkve Svete Katarine v Gutenbergu iskati najbrž šele po letu 1200. To pa je čas, ko se je Gutenberg, kot smo videli, začel razvijati kot pomembno pravno središče teh frajziških posesti s sodstvom, kovnico,
mitnico in seveda obrtjo, kot recimo kažejo številne arheološke najdbe, ki so tudi predstavljene na razstavi. No, zdaj s temi primeri smo se nekako znova približali vprašanjem, ki so se odprla pač že v vodu, se pravi ta uganka, 2 ali 3 cerkve v Gutenbergu, zato se mi zdi, da je čas, da gremo zdaj na to poskušati odgovoriti. Zdaj najprej si pogledajmo to najstarejšo, to je južno cerkev, vsaj domnevno najstarejšo, po tipu vsaj, od katere so danes prezentirani temelji. Žal stanje teh temeljev, pa način prezentacije, ne sama ta strešina, ki je arhitekturni presežek, ampak sama prezentacija ostalin in ta nadzidava teh originalnih ostalin, zaradi tega je pač vse skupaj tole izgubilo znanstveni potencial, se pravi, ne moramo več nič preveriti na samem kraju, kaj je lahko starejše, kaj je mlajše, tudi nekatere pomembne sestavine te cerkve, kot boste pol kasneje videli, so odstranili, tako da se moramo zdaj pač nekako zanesti na dokumentacijo, ki je bila zrisana oziroma narejena ob samih raziskavah. No, istočasno moramo pa seveda se tudi upoštevati tezo Marjana Zadnikarja, in sicer vezano na polkrožno apsido, namreč tukaj vidimo polkrožno apsido, torej prvokotna ladja seveda, polkrožna apsida in pa kvadratni prezbiterij. Zdaj, Šribar je označil, oziroma je zaporedil označko tako, da je prvotno cerkev imela kvadratni prezbiterij in so šele kasneje polkrožno apsido vrisane. Kar je pa Zadnikar označil za nemogoče, oziroma tudi sploh ni nobene logike, da bi zmanjšali prezbiterij, tudi to se običajno ni dogajalo. In tudi Zadnikar je videl, da so šli temelji polkrožne apside pod temelje tega kvadratnega oltarnega prostora, tako da bi tukaj jaz se kar pač pridružil bolj tej razlagi. Sicer je tudi Šribar na enem mestu tudi rekel, da mogoče je pa res ta kvadratni prezbiterij mlajši. Na vsakem primeru sta pa oba iz obdobja romanike. Zdaj, kar se tiče cerkva s polkrožno apsido, jih je tudi na tem območju kar precej. Ena je še prav v isti župniji nekdanji, se pravi, to je cerkev Svete Helene v Dragi pri Beli cerkvi in pa cerkev Svetega Jurija v Močvirju pri Bučki, obe sta tam nekje iz 12. 13. stoletja. No, ampak kakorkoli, ta prezidava, se pravi ta gradnja tega novega oltarnega prostora kvadratne oblike je pa ravno tako zanimiva. Torej, Zadnikar je domneval, da gre pravzaprav za temelje kornega zvonika, se pravi, da bi zvonik nekako bil v obliki, oziroma prezbiterij v obliki zvonika, ampak v spodnjem pritličju naj bi bil pač oltarni prostor. Takih primerov v tem času seveda je precej, tudi v neposredni bližini. Celo recimo v Šmarjeti je bilo do leta 1910 župnijska cerkev tega tipa, se pravi imela korni zvonik, se pravi na ozemlju Frajzeže škofov, in tudi sicer na Bavarskem imamo teh tipov zvonikov veliko. Po drugi strani pa so te korni zvoniki razširjeni tudi na štajerskem ozemlju, recimo Laško, Zidani most, ki so bili v lasti babenberških vojvod, ki so pa recimo, to je tudi zanimivo, v prvi polovici 13. stoletja imeli tudi v fevdi Dolenjsko, Frajziško posest, se pravi tudi Gutenberg je spadal nekaj časa in to bi bila lahko neka tudi zgodovinska povezava. No, tukaj je zdaj še pač te risbe iz izkopavanj od Šribarja. Zdaj, tole, kar je pofarban, sem jaz pofarbil, da je tole malo bolj vidno, sicer pa je pomembno, da je ohranjen oziroma prezentiran je tole, niso pa prezentirali ostalih stvari, niti tega, kar je pa tudi pomembno, ker gre za ostanke upornikov, ampak to bom polka še kasneje omenil. Zdaj, kar se tiče samih tipoloških vzorov za tak korni zvonik oziroma kvadratnih oltarnih prostorov, je pa tudi treba omeniti cistercijansko cerkev v Kostanjevici,
ki ima kvadratno zaključene oltarne prostore, to je neka tradicija cistercijanov, ki je vplivala tudi na izbor tega istega tipa za prezbiter in sicer v župnijski cerkvi v Kostanjevici. Tam je še celo šlo toliko daleč, da je celo v konc 14. stoletja, ko so zgradili nov prezbiterij, ko ni bilo nikjer več, ko so bili vedno poligonalni, so oni še zmeri si izbrali kvadratne oziroma pravokotne oblike, ravno zaključene. Ker cistercijani so to šteli kot nek izraz askeze, skromnosti, druge polkrožne oblike, poligonalne oblike so pa že bile preveč, kako bi rekel, razkošne in niso šle v ta duh cistercijanskega reda. No, to je še zdaj tukaj nekaj takih primerov, recimo to, da si tudi predstavljate vizualno, kako ne bi taka cerkev izgledala, se pravi pravokotna ladja in pa seveda ta zvonik, običajno so bili kar močni, obsežni, tudi zelo debeli zidovi, spodaj v pritličju pa običajno tudi obokani, križno rebrasto, kjer je bil pač oltarni prostor. Zdaj, kot rečeno, zdaj moramo se seveda tudi, torej moramo upoštevati še to ugotovitev od Šribarja, da je bila cerkev vendarle v srednjem veku porušena, zato so ene par takih detajlov pomembnih, namreč torej porušena je bila še pred navalom Turkov, se pravi recimo v 14. stoletju ali pa v začetku 15. Zdaj, da je imela ta cerkev neke probleme, lahko se recimo statične, kažete ravno ta upornika, ostanki teh upornikov, ki so seveda verjetno bili, zdaj tukaj le sicer ni tako jasno, a so bili sekundarni, ampak na tem posnetku izkopavan, pa vidimo zelo jasno, da so bili prizidani, se pravi, da je tukaj cezura. Se pravi, so bili prizidani kasneje in lahko da je imela cerkev zaradi potresov ali pa poplav konstantnih, ker potem seveda tudi razmočen teren svoje naredi in da je cerkev verjetno zaradi tega pač imela take probleme, da se je morala porušiti. No, zdaj pa seveda še eno drugo vprašanje moramo načeti, ali bi lahko ta cerkev bila posvečena svetemu Mihaelu. To je namreč Zadnikarjeva teza. Lahko rečemo. Ampak ni nobenih indicev za to. Ime recimo tega potoka, ki teče zelo blizu, Mihovica, ki so nekateri mogoče malo spominja na Mihaela, in se zelo blizu tlele tudi izliva v reko Krko in omenja se tudi v srednjem veku, ima najbrž ime po gradu Mihovo, ne pa po svetemu Mihaelu. Tako da tukaj najbrž to ne bo zdržalo. Poleg tega pa so bile v tem času svetemu Mihaelu posvečene stavbe navadno kostnice in te so bile pa običajno okrogle oblike. In tudi tukaj bi, če bi bila to, bi skoraj gotovo bila okrogle oblike. Zato je seveda ta možnost manj verjetna, še posebej, ker je bil pač v Gutenberg je bil v tistem času seveda sedež vikariatne župnije, se pravi, ni bila samostojne župnije, ni bilo nobene potrebe, oziroma krstil so verjeten v Beli cerkvi, ne pa tukaj. No, ali bi, seveda, po drugi strani, če to ni bila svet Mihael, ali je bila vsaj bih lahko cerkev svete Katarine, ki se sicer v srednjem veku ne omenja, razen če verjamemo Puclu in tisti omembi iz 1290. Ja, tudi na to vprašanje bi lahko rekli, da lahko, lahko bi bila tudi ta sveta Katarina. Vendar moramo potem pojasniti, kaj se je pa potem zgodil, recimo, če je bila ta cerkev porušena, kaj je bilo potem s tisto cerkvijo, ki se omenja leta 1581, pa Valvazor je omenja malo kasneje. In na vojaškem zemljevidu se je nahajala severno od svetega Nikolaja. Zdaj, možnost je samo ena, da so pač na tem mestu, se pravi na tem, ker zdaj vidite, v koncu 14. ali pa na začetku 15. stoletja cerkev podrli in zgradili novo, pač isto manjših dimenzij, pač severno od cerkve svetega Nikolaja, se pravi na neki novi lokaciji in prenesli vanjo seveda oltar in vso opremo in seveda tudi patrocini. Seveda pa bo treba to lokacijo še poiskati. Zdaj, liderski posnetek, no tole je zdaj pač ta situacija, se pravi
na franciscejskem katastru, se pravi, tukaj je vrisana, pač, to sem jaz vrisal, no, da ne boste mislili, da boste za manj iskali, ne. Skratka, tukaj je vrisana pač nekdanja struga. Zdaj, vprašanje časovne opredelitve teh, torej tale je siguren, verjetno sočasno vsem tem, vprašanje je pa tale kanal, kako je bilo s tem, ne. To je pa je malo čudno, ne, ampak arheološke raziskave pač kažejo pač tudi na to možnost. Zdaj, v tem času, ko je bilo to najbolj tlele, ne mogle stati cerkev, ker to bi bil pa tudi spet en otok, to malo dvomim. No, ampak v glavnem tukaj imamo zdaj to situacijo. Čakajte, imamo zdaj Lider. Ja, to je pa zdaj liderski posnetek, kjer pa seveda ne vidimo nič tle, nič. Seveda to je, ta je. Tukaj nič ne kaže, ampak ne kaže pa tudi tukaj le nič. Tukaj pa dejansko so bile odkrite ostaline. Se pravi, da liderski posnetek ni zanesljiv, oziroma mislim, je, včasih je, ampak ne v takem primeru, ko gre za obdelane površine, ko konstantno orjajo in je seveda ta struktura zemljišča oziroma površina zemlje takšna, da pač ne more liderski posnetek nič razkriti. No, je pač tukaj še ena stvar, ki je treba omeniti, in sicer cerkev Svete Katarine v začetku 19. stoletja, ki jo je nekaj jih je še videl, oziroma vsaj ostaline, so zapisali, to je bil en Cigler, potopisec, 1819 je zapisal, da je bila cerkev Svete Katarine oddaljena samo 50 korakov, to je približno 45 metrov. Zato te ostaline na jugu, se pravi te, so pa oddaljene 280, se pravi po tem opisu sodeč, se pravi ne bi ta cerkev mogla biti posvečena Sveti Katarini. In še predtem so sploh to cerkev Svete Katarine, torej omenjam 1581, pa Valvazor, pa tako naprej, podrli in nastalo več dokumentov, ki jih je zbral Jože Maček, v njem je nekaj zelo zanimivih podatkov. Zdaj, ta cerkev je bila leta 1808 prodana, torej ta cerkev Svete Katarine, ki se je en let kasneje podrl, in sicer šentjernejskemu zakupniku Francu Klunu, ki so mu takrat pač pogoreli neke stavbe, zato je pač potreboval gradbeni material in zaradi tega je seveda tudi to podrto cerkev, oziroma zaprto in precej načeto cerkev tudi kupil. No, zanimivo je, da so bili les ostrešja pa zidovi prodani, opreme pa takrat ni bilo možno prodati, ker je bila skupna lastnina bližnje cerkve Svetega Nikolaja. Prav tako pa sta bile obe cerkvi, torej Sveta Katarina in Sveti Nikolaj, sta bila skupna lastnika nekaterih zemljišč, nekaterih nepremičnin. Zdaj, kaj se je zgodilo s tem, torej s to opremo in kaj se je zgodilo tudi s temi nepremičninami, tudi ne vemo. Iz nekoliko mlajšega tega franciscejskega katastra, ki sem ga že prej kazal, kjer Svete Katarine ni, pa bi morala biti tukaj, vemo, da je cerkev Svetega Nikolaja bila lastnica teh zemljišč, se pravi tega, pa še tlele male parcelce. In zanimivo je, da je ta parcela, kjer je ta ostalina te prezentirane romanske cerkve, lastnik cerkev Svetega Nikolaja. Ali bi bil lahko to indic, da gre pa vendarle tukaj za cerkev Svete Katarine, in da ste se zmotili tako Vinko Šribar glede njene rušitve v srednjem veku, kot tudi ta potopisec Cigler, ki je omenil, da je samo 50 korakov oddaljen, to je pa spet ena stvar, ki bo tudi treba še raziskati. Torej vse bo razkrilo tole zemljišče, ki je bil pa takrat 1825 v lasti nekega Jožeta Tršinarja in pa zelo zanimivo kleveške gospoščine. Tako da, torej, kot rečeno, tu je kar težava. No, pa imaš, pri teh tezah je še nekaj težav. Torej, najprej tudi ta opredelitev, da je bila cerkev Svete Katarine sedež vikariatne župnije. Če bi bilo to res, seveda bi moralo biti tam tudi pokopališče in tako naprej.
in zato ta opredelitev sigurno ne drži. Sedež vikariatne župnije je bilo nedvomno, torej stalnim duhovnikom, to pomeni, je bilo zagotovo pri cerkvi svetega Nikolaja. Namreč iz listine iz leta 1437 je razvidno, da je bila cerkev sicer imenovana kot podružnična cerkev, vendar ne župnije Gutenvert, ampak župnije Bela cerkev. Se pravi, zaradi tega, ker je bila pač vikariatna župnija. V drugi listini, iz istega leta, ki sem jo tudi prej omenil, se omenja celo kaplan Tomaž in pa kaplanija pri svetemu Nikolaju v Gutenvertu, kar gotovo priča, da je bil pač tam nastanjen stalni duhovnik, oziroma da je bil toliko dohodkov za stalnega duhovnika. Zato je seveda dovolj argumentov, da je sedež vikariatne župnije bil pri cerkvi svetega Nikolaja. No, končno je pa seveda tudi ta cerkev v osnovi še romanska. To se iz tega posnetka sicer ne vidi, ampak mogoče so, vidi se, če bi seveda prišli malo bližje, bi videli pač srednjeveški portal, nek zazidano okno, pa še eno zazidano portal, ampak zagotovo pač tudi po tistim, kar bomo še videli, zagotovo lahko nekako pač njene začetke tudi postavimo v 13. stoletje. Zdaj, ko so okoli leta 1970 izvajali arheološke raziskave, so te zajele tudi cerkev svetega Nikolaja, kjer so se jasno pokazale različne gradbene faze. Zdaj, tukaj moramo omeniti, se pravi, Šribar je nekako prvo najstarejšo cerkev zamejil takole. Se pravi, teli kamni tukaj so za njega pomenili nek temelje nekih zidov, ampak po mojem to ne bo držalo, ker so te kamni tako šibki, tudi na fotografijah, ki so, bi težko jih označili za ostanke nekih temeljev. Po vsej verjetnosti je bilo tole in pa tole, tukaj, ki vidite, dobro, tukaj se več ne vidi, ampak tole je bila obseg te prve najstarejše romanske cerkve. Se pravi, znova cerkev s pravokotno ladjo in pa s kvadratnim oltarnim prostorom. In zdaj pa po nekaterih interpretacijah, tudi Marjana Zadnje, kar je bi ta cerkev lahko nastala še pred sredino 13. stoletja, ker je takrat v tistem času imel Gutenberg, so bili Babenberžani lastniki in oni so na vseh teh svojih posestih na vseh ne, ampak na zelo veliko se pojavlja torej točno ta tip cerkve, se pravi pravokotni oziroma kvadratni oltarni prostor. Je pa cerkev potem kasneje doživela neki prezidav. Zdaj te prezidave danes žal jih ne moramo čisto točno opredeliti, ampak takole približno vendarle se da, dokaj zanesljivo, se pravi, kot rečeno, torej nekje z konca 13. stoletja ladja, potem iz istega časa še ta kvadratni prezbiterij, potem verjetno ali pa mogoče že v 17. stoletju, ampak vsekakor pred letom 1743 pa več prezidav, to je najprej verjetno zvonik in pa prezbiterij z zakristijo. Zdaj, zakaj je pred letom 1743? Zato, ker smo imamo od tistega časa potem nove oltarje, te so pa sigurno bili postavljeni takrat, ko je že cerkev bila v takem obsegu. Malo kasneje, 1831, so pa še obokali na novo ladjo. V vsakem primeru je imela cerkev svetega Nikolaja primat pred cerkvijo svete Katarine. To je razvidno že iz Bizancijeve omembe, ki sem najprej omenja svet Nikolaj, pa pol šele Katarina, in to zaporedje bilo vedno pomembno. Tako da verjetno na podlagi vsega tega lahko rečemo, da, kar smo do zdaj povedali, da bi lahko bile sicer teoretično 3 cerkve na Gutenbergu, ampak ne istočasno, se pravi najprej Nikolaj skozi, ampak sveta Katarina mogoče na jugu nekaj časa, pa se pa podrli, pa novo zgradili na severu. To je zdaj eden od možnih
scenarijev, ne. Ampak kot rečeno, to tretjo lokacijo moramo še najti. Zdaj, kar še lahko rečemo o tej cerkvi svetega Nikolaja je samo še to, da so pač jo 1743, kot rečeno, opremili z novimi oltarji. Zdaj, levega so postavili 22. julija leta 1743, namreč točno ta datum je gor vklesan. Gre za kamnite oltarje, ne lesene, a ne, to je tudi zanimivo. Izdelane so iz peščenjaka, izvedbena kvaliteta je dokaj visoka. Žal pa je pač ta nekdanji likovni estetski izraz pač nekoliko zakrit zaradi neposrečene preslikave. No, pomembno pa je, da so ohranjene vse figure, razen osrednje na levem oltarju, ki je pač zamenjala podoba Svete Marije, zdaj kateremu svetniku je bil prvotno posvečen ta oltar, torej ni podatkov, mogoče bi bil lahko Sveti Boštjan, ki je danes na glavnem oltarju. Stranske figuri sta namreč Sveti Jakob in Sveti Rok. Sveti Rok je pogosto v družbi Svetega Boštjana, namreč oba sta bila, mislim, da zavetnika proti kugi in pa tej nagli smrti in tako naprej. Ne? No, na desnem stranskem oltarju, ki je bil posvečen Sveti Mariji Magdaleni, pa vidimo Gregorja Velikega, ne, na levi, pa Svetega Urbana. No, Sveti Urban je zanimiv, nekaj ima tole v roki, ima grozdje, ne, se pravi zavetnik vinogradnikov, torej izbor tega svetnika ni naključena, ne, tukaj blizu imamo Vini vrh, kjer je ogromen teh vinogradov. No, na glavnem je pa poleg svetega Nikolaja na sredini, na levi Sveti Štefan, na desni Sveti Lovrenc, no tukaj je pa ta Sveti Boštjan. Tukaj zraven je pa še Anton Padovanski, ki pa je verjetno mlajši. Ne. Mogli so ga pa nekako dati, ker so pač kupili neko Marijo, so jo dali na stranski oltar, tega so dali na glavni oltar tega Boštjana, torej prenesli iz stranskega, pa so morali pa še enega dobiti, ne, da je bila pač neka simetrija. Ne. Tako da ta je skoraj gotov mlajši. No. Nisem pa preveril, pač nisem hotel hoditi po oltarju, ali je tudi kamnit ali je z kakšnega drugega materiala. Ne. To bilo treba tudi če preveriti. No. Zanimivo pa je, no, da je od te opreme, ne, ki je bila v cerkvi, oziroma od te opreme, ki je zdaj v cerkvi, nobene ne moramo povezati z nekdanjo cerkvijo Svete Katarine. Ne. Tudi izbor svetnikov, ne, kot ste videli, ni takšen, da bi kakorkoli povezali s Sveto Katarino. Ne. Mogle biti kakšne, dobro, Marija Magdalena že, ampak jaz mislim, da to ni tak indic, da bi lahko jo povezala. Ne. Zdaj, po drugi strani to tudi logično, ne, ker ko so opremili to cerkev, je Sveta Katarina še stala. Ne. Tako da bolj je zdaj zanimivo vprašanje, seveda, kdo je napravil, pač, oziroma kdo je izdelal te oltarje in pa kje. Ne. Zdaj, v Krškem je bila ena lokacija, ene zelo dejavnih delavnic, tako imena delavnica tega tako imenovanega, kako je že krško-posavski mojster, ampak on je delal v glavnem v lesu, ne v kamnu. Ampak to je zdaj tema, ki pa seveda se odpira čez drugo področje in jo bomo pa šparali za kdaj drugič. Ne. Tako da, toliko z moje strani.